Za dan 72. teritorialnega polka sicer velja 4. oktober, ta dan leta 1990 so bili namreč imenovani novi poveljniki oziroma tedanji komandanti pokrajinskih štabov. Prišlo je do reorganizacije, ko je bilo 13 pokrajinskih štabov preformiranih v 7 pokrajinskih štabov in na tisti dan 4. oktobra je imenovan bil rezervni major Albin Gutman za poveljnika oziroma vršilca dolžnosti poveljnika teritorialnega obrambe Dolenjske. Polk pa je bil oblikovan 15. maja 2013 ob preoblikovanju slovenske vojske in odtlej deluje v novomeški vojašnici. Opravlja predvsem naloge povezane s civilno-vojaškim sodelovanjem. Organiziramo konvoje slovenske vojske, ki predstavimo konvoje na območjih, kjer ni možnosti, da predvsem da občani in mladina se srečujejo z vojsko. Poleg civilno-vojaškega sodelovanja je poslanstvo polka zagotavljanje pogojev za enote, ki prihajajo to območje, predvsem pa je tudi nek nastavek in osnova za razvoj strateške rezerve, koliko bi bilo to potrebno. Sodelovanje slovenske vojske s civilno družbo je danes še kako pomembno, je v imenu županov poudaril Anton Maver. Pretekle izkušnje tega sodelovanja izpred nekaj let, tako žled, povodne, poplave, most in tako naprej, kažejo, da je namen teritorialnega polka 72. brigade dosegel svoje pričakovanja. Še bolj bomo pomen tega sodelovanja občutili, dodaja, če bomo znali povezati gasilske enote s slovensko vojsko. S tem bomo namreč zagotovili večjo varnost prebivalstvu.